Živel sem Jan iz Janovega vrta, zdaj se nahajamo v bližini Novega mesta na Dolenjskem, na mojem tržnem vrtu, kjer obdelujem 48 gred, ki so dolge 15 metrov. Vrtnariti sem začel mogoče v smislu podjetništva, pa tudi zelo me je zanimalo, kako vse poteka, ker gre za veliko enih različnih del. Tudi je zanimiva metoda, mogoče drugačna, kako se vrtnari. Je neka svoboda, raznolikost dela, tako da v bistvu cel sklop. Prav z vrtnarjenjem, govorimo tudi o domačem vrtnarjenju, sem začel leta 2019 nekje. Takrat sem začel malo bolj obdelovati naš domači vrt, tudi vinograd, ki smo ga posekali, sem tam zasadil 300 paradižnikov, to je bila neka prva večja izkušnja. Prav s tržnim vrtnarjenjem, da sem zelenjavo tudi prodajal, sem pa začel leta 2021 in zdaj je moja 3. sezona. Tole parcelo sem dobil od dedka, tukaj je bil včasih vinograd, ki so ga posekali že 20 let nazaj, tako da je bil tudi on zelo vesel, da se ta parcela naprej obdeluje, da ostane v družini in da ima nekdo veselje do dela. En vrtnar mi je dobro enkrat rekel, da nikoli ne delaš ali pa vrtnariš sam, ampak vedno boš z ljudmi okrog sebe delal, tako da saj večino dela opravim sam, sem imel pa zelo veliko podpore že v začetku, torej me je družina zelo podpirala, veliko pomoči nudila, saj niso tukaj samo vrtnarske stvari, je tudi, ne vem, postavitev samega sistema za zalivanje, ki mogoče ni prav tista zasaditev ali pa tako vrtnarjenje. Tako da veliko pomoči sem dobil tudi od družine. Letos pa sem zaposlil očeta, tako da mi zdaj še on pomaga pri delu na vrtu in pri proizvodnji rastlinjakov. Tržni vrt je v bistvu en tak domači vrt, ampak malo večji in za druge stranke, torej jaz vso zelenjavo, ki jo pridelam, prodam strankam preko tedenskih zabojčkov zelenjave, nekaj imam tudi gostilen, tako da je nek domači vrt, ni nekega oranja, govorimo o stalnih gredicah, o veliko komposta, vzgoji lastnih sadik, tako da ni to njiva. Velikokrat mi kdo reče, če grem na njivo, ampak jaz nerad uporabljam ta izraz, raje rečem, da grem na vrt, ker to je pač tržni vrt. Na začetku je bilo zelo veliko knjig, torej vrtobilja, veliko tudi od tujih, teh, ki sem jih na YouTubu spremljal iz Amerike, Kanade, tudi veliko njihovih knjig imam. Na začetku je bila ta teoretični mogoče del, potem pa praktični del so pa orodja, kot so široke vile, ki jih uporabljam pred vsakim presajanjem, potem nihajna motika, Ori Tools in pa mogoče še najbolj taka za direktno setev so ročne sejalnice, enosledne, ki ti prihranijo zelo veliko časa. V 3 letih tržnega vrtnarjenja sem spoznal v bistvu, koliko enega dela je potrebnega, da pridelamo sploh zelenjavo. Res je nekih veliko malenkosti mogoče, na katere moramo paziti. Res začutiš, kaj je to delo v naravi, kaj je to, ko je dež, kaj je, ko je sonce, ko so kakšne nepredvidljivosti, kot je na primer toča. In res vidiš, kako v vsaki zelenjavi mogoče neka druga klima paše. Tako da vsako leto mogoče opazim, da ena zelenjava res dobro dela, druga ne, in potem naslednjo sezono se to obrne, tako da je v bistvu zanimivo spremljati, kaj nam narava lahko pričara. Mogoče sem že sam po sebi tak, da se tukaj ne obremenjujem oziroma tukaj hitro se ne začnem, ker pri vrtnarjenju lahko hitro gremo v neke skrajnosti, se začne list vihati, pa že hočemo z nečem špricati ali pa iščemo neke vzroke, ali pa nek škodljivec pride, pa že hočemo spet ali pošpricati s čim, da ga bomo ubili, kakorkoli odstranili. Tako da mogoče jaz kdaj kar pustim, da mogoče pa narava sama poskrbi za take stvari. Tržno vrtnarjenje uradno ni kot neko ekološko vrtnarjenje, tudi ne smemo uporabljati izraz, da je to sonaravna neka pridelava, čeprav je. Torej, jaz osebno nimam tega vrta certificiranega, ekološko ali kakorkoli, ampak želim skozi objave, skozi pogovore z ljudmi, ker govorimo o manjšem številu končnih kupcev in rednih, jih želim na nek način izobraziti, kako je s vrtnarjem in bom rekel na zaupanje jim želim predstaviti, da je to še bolje kot ekološko.
Zdaj, če pa pogledamo, kaj sploh je tržno vrtnarjenje, pa v bistvu so naravna pridelava zelenjave, torej ni nobenih nekih špricanj, vse je naravno, veliko dodajanja komposta in ni prekopavanja tal. Najbolj v veselje pri vrtnarjenju mi je, da v bistvu spremljamo vrt skozi sezono. Zanimivo mi je tudi, da ko pridem recimo iz dopusta po enem tednu, takrat dejansko vidiš, koliko je neka zelenjava zrasla, v bistvu, kako se vse hitro odvija, kako je nek višek zelenjave čez sezono in potem kako se vse skupaj umerja. Tako da glih ta razgibanost, svoboda mi je, bom rekel, še najbolj všeč. To bi vam predlagal, začnite probati vrtnariti brez prekopavanja, mogoče sem en del vrta, pa mogoče boste stare starše malo prepričali, da ni tisto štihanje vsakoletno potrebno. Če pa še ne vrtnarite, pa dajte začeti z enim kvadratom, si vzgojite svojo prvo zelenjavo, prvo solato in vas bo potem not to potegnilo in boste začeli uživati v naravi, v delu in v svoji lokalni sveži zelenjavi.